času sem se ponovno odločil, da se odpravim tlele v slovenske Vršace med Julijske Alpe. Danes je en tak prekrasen deževen dan. Ponovno bomo zakurbljali kotliček. Mislim, da ga nisem že kakšno leto. Pripravil bom pa nekaj iz rib. Tlele sem nabavil malo šatk, skušici dve, hobotnica, en jadranski lider. Pa na vrtu sem kupil korenje, zeleno, stebelno, čebulo, tlele še malo za dobro oljo, vino belo, obvezna sestavina, paradižnik, Terra More, Fantasia in pa dobro sicilijansko olivno olje od policije. Ekola. Posebej se te kuha hobotnica, tole bo hitro gotovo. V drugem piskru so pa glave, kosti, repi, udušate in skuš, dodal še malo jušne zelenave, ki bo začel brbotati lepo, počasi bo pa te lepence pobrale lepo, da se spuca. Kotliček bomo pa pripravili kasneje. Ja, takole, zdaj smo razpalili kotliček, priporoča se, da se za kurjavo uporabi pohorski mahagoni, sicer tako zelo redko vrsta lesa, ampak če kakšnega pravega pohorca poznate, ne bo problem. Skratka, tele sfilirane skušice in ušate sem malo povalil v mokci in tlele na vroč olje lepo, se na brzinco samo takole malo pečejo. A še snimaš? Okej. Evo takole, tele ribice sem že potekl, čist na brzdinco, tudi legančke po hobotnica. Eko, to je krasna stila. To je zelo, zelo na brzdinco pečen, tako da pečen ni še čist do konca. Okej, zdaj pa kar na tem preostalem olju. Se bo pa lepo sofrito naredil, se pravi sesekljana čebula, luštrak, korenje, zelena, malo rožmarina in tole, kar pripravimo. Eko, takole, kamermani imajo bolj pomembno delo, kakor asistirati kuharju, tako da bom kar jaz sam pokazal. Evo, takole se lepo dela sofrito. Malo belega vinčka bom imel še noter. Takole. Tole zelenjavica se praži, zalil sem z belim vino, zdaj bom pa še kar malo z tole ribjo juho, kar sem jo skuhal. Pa mi jo še sem pokaži, kako dobro to je. Ja. Je tole. Good, in to zdaj počakamo, da malo povreje, malo so tudi soli, lahko zadeva. Čakaj, na kar sem. Tole, zdaj smo naredili eno tako čorbico malo. Zdaj bomo pa dodali pratižni motor, da bomo dobro zvet. Daj meni tako še. Vidi, tako svetlo je. Ali se ni treba zdaj 6 ur to snemati, ne? Sem to dobro. Daj za noter. Zdaj, jaz kakšnih teh minut ne uporabljam, se pravi med temi fazami, tako da, če koga zanima, ne me pokliče ali pa pošlje mail, ko se lahko govorimo. Kakšnih minut? Ja, to ne, koliko časa je se tole zdaj dušil, kuhal, pa koliko časa sem ribe pekel, koliko časa bom s paradižnikom delal, tako da. Po občutku. Po občutku. Tako, sokec. Gor. Dal. Kar z roko noter. Jela. To je to. Še pa nazaj. Na to je nevarno upravilo, to ne zgleda.
In se kuha, ne? Ne, peče se v pečici na 280 stopinj. Trifazni tok in to je to. Za 4 dni pa pol, potem bo pa gotovo. Takole, sporedno sem skuhal tudi polentico, ki bo pasala zraven te ribje čorbe. Takole, omakce je lepo malo povrela, okusi so se prepojili. Se kamero, da zdaj. Vse sem. Zdaj bomo pa kar tele ribice popečene in ostale morske dobrote vrgam noter. Tole čorba. Kaj si pa prej tisti skuhal, ker je bila neka juhica pa nekaj zelenega noter, prijem si paradajze dal? To sem pa že povedal prej. Aha. Ja, ker si ti noter delala, sem jaz snemal. Aj, ja, tako da narod žive, ne. Da je rjevšna. Ja, lepo, lepo zgleda. To zdaj še ne 10 minut, ko lepo počas brgota. Čakamo, da se malo uhladi. Pa bomo pa čopali. Vreme je čisto noro, res the best. Sonce si je, dež pada, kotliček brbota, tako da yes, I am happy. Taran, taran, evo, sonce je krancem zaigralo. Takole. Poimenovali bomo tole zadevo, ne vem, ribja dobrotica. Evo, takole. Teši čisto noro. Novi sonce nega. Se sem. Čisto lepo vidi. Ekola. Takole, zraven polentica. Naredil sem tudi... Maj, saj malo, da tole posnamemo. Vse je v redu. V glavnem bazilika, bučna semena, potem pa tudi praženi rašidi, vse lepo popečen, parmezan, olivno olje, pa se pravi spasiram. To. Tlele babi Katka je naredila domač kruh puhast. Prava pogača. Prava pogača, stročji fižol, pa še solatka. In to je to, to je ena... V pečici pa brbota sirov štrudel. Tako, tako. Skratka, nekaj najlepšega je kuhati v zuni, imeti mir in za vse tiste, ki pa niso Slovence, bom pa povedal, da I'm real one lucky bastard. Hvala za pozornost. Jaz sem en model, v kratkem pa srečno.